Lepo zdrav iz Studia 12. Globi pogovor in razmislek v družbi, še posebej v družbenih krizah, je nujen. Nujen je zato, da razumemo, kaj nas je do sem pripeljalo. Nujen je zato, da sprejmemo stanje, kakršno je. In nujen je za kreacijo nove družbene vizije, kam si želimo. Danes se pogovarjamo o družbenih odnosih in stanju v Sloveniji, vzrokih in posledicah, ki so nas pripeljali do sem, kjer smo, v vedno večji krizi, večine Slovencev. Z nami v studiu danes je gospod Jožef Horvat, po izobrazbi pravnik, dolgoletni raziskovalec družbenih odnosov v Sloveniji, naravovarstvenik in tudi ekološki pridelovalec. Gospod Jožef, lepo pozdravljen. Pozdravljen tudi. Govorimo o zgodovini Slovenije. In meni je zelo dragoceno imeti neko starejšega sogovornika, ki ima več let izkušenj opazovanja družbe, kot pa jaz sam. Pa me zanima, če se preslikava v leta 1991 v našo samosvojitev Slovenije, kakšna miselnost in kakšni družbeni odnosi so takrat obstajali, veljali in ali imamo takšne odnose tudi še danes? Ja, torej, na to, kar ste vi povedali, lahko ugotovimo, da je nekako stanje pravic velike večine državljanov bilo do tega leta, kot ste povedali, bistveno višje nivoje, kot je danes. Ne? To je zagotovo nesporno, ne? In seveda potem se je na neki način začela ta, kot rečem jaz, napačna pot razvoja družbenih odnosov in ta pot je danes traja. Ne? In ta pot ima pač rezultat, da je prišlo tako daleč, kot je, torej da je velika večina nekako se čuti, da je prizadeta v svojih pravicah, ne? In se na neki način dogaja en proces, ki ga nismo pričakovali takrat. Ne? Takrat smo pričakovali, da bo boljše, ne? Pač obljube so bile, da bo skoraj, da bo se tekla med in mleko, ne? Ampak dejstvo je, da danes je vse drugače, ne? To ni tako, kot je marsikdo pričakoval. Ne? Jaz se večkrat pogovarjam s kolegi, pa tudi s kakimi intelektualci in to, in večkrat pade besedna zveza, pa saj sploh ne napredujemo, sploh ne gre za neko evolucijo, ampak je občutek, kot da nazadujemo kot družba. No, vse, to je ravno, torej, kot ste rekel vi, moja generacija in torej, smo se takrat učili že v srednje šole še pri predmetu marksizem, pa tudi po sociologiji na fakultetah so se učili, pa tudi na filozofski, o eni kategoriji, ki se je reklo družbeno-ekonomske formacije. Ne? To pomeni, to je bila ena veda, ki je učila o tem, kako se razvijajo družbeni odnosi od praskupnosti naprej, skozi sužnje lastništvo, skozi feudalizem, kapitalizem in socializem. In na koncu naj bi sledil komunizem, ne? Oziroma zakon skupnosti, se pravi, da so interesi skupnosti nad interesi posameznikov. Ne? In seveda pričakovano je bilo, da bo ne prišlo nekaj boljšega od tega samoprejnega socializma. Ne? Dejansko pa se je kolo zavrtilo nazaj v zgodovino in se je na mesto procesa, ki je do takrat, se pravi, od suženstva naprej šel v smeri višanja nivoja pravic velike večine državljanov, se pravi od sužnje, od tlačanov, preko kmetov, delavcev, proletarcev in tako naprej. Najen višji nivo je bil v tem samopravljenem socializmu delavcev, ki so pa občano, ki smo odločali skoraj vseh pomembnejših vprašanjih, ne, se je tu v bistvu začel obratni proces. Ne, se pravi, prihajalo je vedno bolj do oženja teh pravic pridobljenih do leta 88, do izgube teh pravic, pa tudi do ukinjanja teh pravic. In to na vseh področjih, od zdravstvenega, do delavskega, do pokojninskega, do izobraževalnega, na vseh področjih. Ne. In ta proces še danes teče, zato rečem, da s temo napačna pot, kolo se vrti nazaj. In če bi mi recimo 75. leta doživeli, da bi naprimer v Italiji razglasili spremembo ustave, da grejo iz kapitalizma v feudalizem, bi mnogi modri Slovenci rekli, pa kaj ste vi normalni, pa sve ste budale, kaj delate, sve se uničujete. Ne? Uh-huh. Vendar, ko se je to pa nas zgodilo leta 91, se ni tako reagiralo. Ne? Ljudje so nekako verjeli. Zakaj? Ker pač takrat na Zvezda komunistov Slovenije je od, recimo, od 45. leta naprej do 90 učila, da je kapitalizem ali pa imperializem, da je največji sovražnik delavske razreda in družbe nasnine. Ne? In ljudje smo to nekako verjeli, sprejeli in tako tudi gledali na prihodnost, da bo nekaj boljšega prišlo. Ne? Potem, ko pa je ta kapitalizem prišel, pa se dejansko tudi v praksi začelo to uresničevanje, da je privilegirana ozka skupina ljudi, ki ima v rokah kapital in oblast, ne? In vedno bolj pa pač gubi pravice tista velika večina državljanov na vseh področjih njihovega življenja in dela. Ne? Uh-huh. Ampak kaj se je točno zgodilo? Ne? Se pravi, ok, zgodil se ta preobrat, manjšina ima vedno več nad vlade, nad večino, večina ima vedno manj pravic, ampak kaj konkretno se je zgodilo in zakaj? Ja, gledajte, eni pravijo, ne? Torej, če želimo celostno gledati in upoštevati celosten pristop, eni pravijo, da je z tistim pogajan na Brionih, ne? Da je takrat, ko so zahodne sile pač zahtevale, da se odloži, da zglasite samostojnosti Slovenije Hrvatske, da je takrat prišlo nekako do načina, da so oni, po domačo povedano,
izigrali ali pa nadmodrili pogajalce. Nekaj naši ti mladi politiki so bili takrat neizkušeni, so na novo bili, to so bili stari mački, tam John DeMichelis, James Baker, Genscher in tako naprej. In so oni imeli več znanja kot naši. In so nekako nastavili tisto razglasitev 25.91 v to smer, da bo vse šlo nazaj. To so rekli astrologi, določeni so to nakrat izračunali. Dejstvo pa je, da od takrat naprej, ko se je to dalo razglasitev na tisti dan, je v tom nekako bilo zagotovljeno, da bo tudi kapitalizem prišel. Takrat naprej se začeli vrteti nazaj energetsko od 25.91. Potem pa s to spremembo ustave za njihovega prijateljstva, posebno takratni ministri, za temi zahodnimi politiki in tako naprej. Nekateri naši so se šolali celo v Ameriki. In je to, kar je bilo zahoda, bilo nekako zelo, zelo privlačno. Ne? So pozabili to, kar se je vse leto učilo, tudi samo slovensko besedo, njen pomen zahod, so pozabili, kaj pomeni, da to nekaj zahod, odhod, zapad, propad. Da to je nekaj, kar odhaja in mi pa smo bili nekako v vzhodnem bloku, kar pomeni nekako v vzhajanju, se pravi rasti pravic, kar je tudi v praksi bilo. To so oni pozabili in je bilo tako zanimivo, to zahodno privlačno, nekateri so imeli v sebi še tendenco, da bi radi obogateli, torej potem je prišla ta denacionalizacija in tako naprej. Skratka, imeli so nekatere apetite še za te stare odnose, ni bilo razčiščeno v njih, in zato je prišlo do tega vrtenja kolesa nazaj. Ne? Seveda ljudje pa nekako niso razmišljali v te veliki zadrevi, kot sem prej povedal, ker so 45 let verjeli, da na osnovi te izgradnje pravic in nastoče pravic so verjeli pač takratni zvezi komunistov in so mislili, da bo res prišlo nekaj boljšega. Malo tudi sebični pobud, ne recimo že pozneje, ko je bilo tisto referendum o vstopu v Evropsko unijo in NATO pakt, ne, tam so na teh soočenjih govorili, da Slovenija bo neto prejemnik, ne, in da bo samo koristi, ne, Evropski uniji. Že osnovna kmečka logika pa je, da nekdo ne more biti kar tako neto prejemnik, ne, da ne moreš ti dobiti nekaj več, kot si noter dal, recimo vložil to skupaj evropsko blagajno, ker ste nekdo mora izgubiti, ne, tako da nekako so bili naivni. Se, jaz sem tudi sodeloval pri teh soočenjih. Zadnje, ki je bilo 23. marca na televiziji Slovenije, se je rekel, da ne more biti tako, da bomo mi manj davali, več prejemali, ker nekdo mora to plačati. Potem se je rekel, da ni prav, da to govorite, ker se ne izide, se je rekel. Ne? In dejansko zdaj tako prišlo in se tudi rekel, da bo prišlo verjetno do velike, v petih letih po stopu, do velike socialne in finančne katastrofe. Ne? Od stop 1. maj 2008, no? 1. maj 2013, 5 let, 8, 5, ja, 3, ne, 4 in 5, 9, 2009 je že začela, še 2008, 2007, ta tako imenovana recesija, ne, in takrat naprej gre vse samo nazdol, ne. Tako da napaka je bila pri tem, ko so šli v ustavo dati kapitalizem oziroma inštitut vlada, ne. Vlada pomeni nekako, če primerjamo z našim prejšnjim socializmom, ne, oziroma z našo družbo prej, ki je bila deklarirana vsaj brezrazredna, ne, vlada avtomatsko podrazumeva nadrejeni, vladajoči in podrejeni. In ljudje so mislili, da podrejeni, da to nekaj tak mimo gredenje, ampak podrejeni pomeni, da imaš nad sabo nekoga, ki je vlada, ki ti vlada, nadvlada, dominira, obvladuje, ne, in diktira, kako bo. Ne. In to je ta beseda, ima energijo vsaka, tudi ta slovenska, mislim, termin vlada je zelo, zelo močna in je izvršila v praksi to nadvlado. Ne. Tako da zdaj vladajo vladajoče stranke, vsi drugi pa smo na neki način podrejeni, ne, in je ta inštitut prišel v praksi do zelo, zelo težkih socialnih in političnih in materialnih posledic. Ne. Bi lahko na nek način rekli, da smo se z osamosvojitvijo, dejansko smo zgubili sami sebe. Mi smo, mi gremo v svojo državo, ampak dejansko smo padli pod neko novo vlado, nove vlade, druge igralce. In se pravi, zdaj tudi uporabljamo besednjaki in mentaliteto, vlada, strategija, stranke, ki dejansko zelo tak ločevalni diskurs se gremo, ne? Zelo vprašanje, ampak ljudje smo nekako na to smo sprejeli, se nekako navadili, ne? Zakaj, odkje smo ljudje, zakaj igramo to igro, po vašem mnenju? Zato, ker velika večina ni dovolj razmišljala o pomenu teh besed, ne? Recimo beseda stranka, jaz kot pravnik dobro vem, da na sodišču sta dve stranki. In te stranki ste ponovali popolnoma nasprotujoče, ne? Ena toži drugo, ali pa se obe tožita, in tu ne more biti kar tako rešitve, s katero bi bili obe zadovoljni. Ne? Ena mora zmagati in gotovo. Ne? In tako je tudi s političnimi strankami. Beseda stranka pomeni vsak na svojo stran. Ne? In ko pogledate slovar slovenskega jezika, pri besedi stranka piše, da je politična stranka piše, da je to skupina ljudi ali državljanov z istim ali pa enakim programom. Ne? In da piše, politična stranka izhaja iz razrednje družbene ureditve. Ne? Kdo je takrat razmišljal, kaj beseda stranka pomeni? V slovarju, ne, ko se je to sprejemalo, ko so to oni dali v zakon o
takratni politična organizacija. In ta beseda stranka je dobesedno delovala so svojo energijo, da vsak na svoji strani je delila, torej delila je narod, ne, na leve, desne, deče, bele in tako naprej, tako naprej. In seveda so potem privlekli še iz tistih, ne vem koliko let nazaj, iz zgodovine razne dogodke in tako da imamo zdaj narod tako razdeljen, da je neverjetno, kako je ta energija naša skupna, ki je do leta 88 dokaj skupno delovala, kako je to razdeljena, neučinkovita, propadajoča in kako je vse nekako zatemnjeno oziroma depresija, ne, apatija in skratka izguba tega potencijala, ki pa je nekako socializmo rastel, ker se je iz nič, skoraj iz nič gradilo. Ne. Torej, izgubilo se je vse to, kar je bilo pozitivno in zato pravim, da vse pravilno propada in vse nepravilno raste od leta 91 naprej. Ne. Uh-huh. Ampak mislim, da smo prišli danes, se mi zdi po mojem občutku, do nekaj časa, ko več razmišljamo, več reflektiramo, zavedamo se teh procesov vedno bolj in vsaj poskušamo obrniti neke tokove, besednjake, miselnosti. Ne. Kje zdaj vidite vi priložnosti, kaj lahko ljudje naredimo, recimo tudi tega pogovor najenega, aha, to zdaj je bolj jasno, kaj lahko naredimo, kje vidite nove premike, rešitve? Ja, torej čist, enostavno samo pogledamo za nazaj, brez da bi bili znanstveniki, ugotovimo, da teh 23 let napačne poti, vse 23 let, da so bili nosilci upravljanja družbe, preprosto rečeno parlamentarne politične stranke. Ne? Torej, one so upravljale v parlamentu ali po državnem zboru z vsemi, oni rečejo ljudje s političnih vprašanj oziroma s politiko, če ravno politika je beseda grška izvora in pomeni urejanje skupnih vprašanj, ne, je čist pravilna beseda, vendar je skozi prakso postala vedno bolj strpena ljudem, ki se takoj pomislijo na poslance in tako naprej, politične stranke. Skratka, skozi ta del tega 23-letnega odločanja je pač škoda več prišlo, da je zamrlo, skoraj vse pravilno zamrlo pri veliki večini ljudi, torej ne verjame več in zdaj je prevladalo stališče, joj, dobro, da imamo vse to, še to lahko zgubimo in tako naprej, druge še hujše. Tudi politiki nas primerjajo z drugimi slabšimi državami, kot da mi nekoč ne bi imeli že najboljšega oziroma uradno vsaj tako razvitega sistema, da ta samopravljen socializem od Edvarda Kadelja, ki je bil pač avtor naš državljan, soddržavljan, da celo v zahodnih državah od Japonske, ZDA in Skandinavske države učijo prednosti tega sistema in se čudijo, kam ste vi šli, kako dobro ste imeli in tako naprej. Ne? Skratka, pri posameznikih se to že prebuja, ne? Nekako se prebuja želja in namen to končati, ker pri vsakih naslednjih volitvah tudi pri teh se vidi, da se bo nadaljevala ta napačna pot. Ne? Se takoj po razglasitvi izidov so nekako nakazali, da ostali bomo zvesti evropski naši poti, NATO paktu, privatizaciji, pa izvali bomo reforme pokojninskega sistema, reforme delovskega trga in tako naprej. Skratka, se že vidi, da bo šlo enaka napačna pot naprej. Ne? In potem se pojavi novo razočaranje s časoma, ko so ti ukrepi izvedeni, ali pa se nakazujejo, pa potem protesti. Skratka, zdaj se že en del ljudi nekako podobno mislečih prebuja vedno bolj in zgleda, da bo se mora zgoditi kot takrat, ko so bili tisti dogodki 88. leta in naprej, da bo moralo priti do ponovne osamosvojitve, oziroma da se mora civilna družba prebuditi, kot se takrat, skozi tisto četvorko, prebuditi, organizirati in izpeljati ta postopek, tako kot je skladno z veljavnimi predpisi, tudi to se da. Saj imamo 44 člen zakona o volitvah, ki govori o listah državljanov s podporo volivce. Ne? In ta skupina oziroma tisti, ki se bodo odločili, da se to organizirajo, imajo potem enake možnosti kot drugi, ko pridejo v parlament, seveda čist do zadostnih odstotkom pridejo, ne? S tem, da imajo težji pogoj kot vsi drugi, ker morajo pač 8000 podpisov zbrati. Ne? Zakaj je bilo zdaj nemogoče, ker je bil polovični rok zbiranja podpisov. Tako da mislim, da se bo zdaj ta kritična masa to jesen nekako pojavila zadostna, oziroma to zimo, seveda moramo popoštevati najpomembnejše dejstvo. Ne? Ni mogoče pričakovati, da bi, ko se bodo določeni tile drugače misleči ali pa pregledajoči organizirali, da bi lahko karkoli dosegli, če ne bo gro teh posledic napačne 23-letne politike padel na te, ki so zdaj na oblasti. In to mora se zgoditi, ali bo to, ker vsi vemo, da država Slovenija že vsaj 5 let bankrotu, se pravi od vsakrat naprej, ko vedno jemlje nova posila za svoj proračun in to že več kot 5 let, je v bistvu ona bankrotu, ima plačilno nesposobnost, ne, prodaja obveznice in tako naprej. Ko bo eni pravi, da bo že to jesen, to zimo, ali to pomlad zmanjko denarja za pokojnine, že zdaj se govori, da 150 milijonov manjka, da mora pač ena določena skupina državljanov, ali pa velik odstotek obseg doživeti posledice teh 23-letne poti, tudi morda na svoji koži, da se bo prebudila in da bo rekla, zdaj pa dovolj tega, prej smo imeli, zdaj pa ne. In če bi eni novi prišli, recimo, v take stanje, ko se še to ni zgodilo,
potem bi se lahko zgodilo, da bi, da bi ti državljani, ko bi se ti posledice začele na njih realizirati, bi rekli, ko so bile politične stranke, smo imeli vsaj penzije, koliko toliko, zdaj pa ko ste vi, pa še to je vzamujo dva tedna in mesec. Ne? Tako da mora priti do realizacije posledic te 23-letne poti, konkretno tako, kot je na premetanih političnih strankah. Ne? To je glavni pogoj za nastop novih, da bodo imeli uspeh. Ne? Če ne, bi iztrošili zastojno svojo energijo. Ne? To je zelo pomemben moment in na to treba računati. In ko bo se te posledice nekako začele osničevati, takrat bo pa tudi dovolj velik odstotek ljudi, ki bo podprli tako skupino s podpisi volivcev in bodo tudi njeni program pozdneje na volitvah tudi podprli še bolj in bodo tudi imeli možnost, da se odločijo za novi korak, se pravi za korak, kot ga jaz vidim v smeri nadgradnje tistega socializma, ki je bil do leta 88. Ne, se pravi, pravilno je povzeti najboljše iz tiste do takratne družbe, s katero smo bili bolj zadovoljni in tudi, če je kaj pozitivnega iz tega kapitalizma, povzeti, nadgraditi, izkušnje združiti in, in postaviti temelje za novo družbo. Ne, to ni druga izhoda, ne rabimo izumljati. Ne vem kaj, Ameriko, nekaj Amerika, itak vidimo na zaton. Samo zgleda, da bo res potrebno na nek način ena nova osamosvojitev. Imamo pa že prakso, smo že doživeli, tako da to ne bo čist nič novega. Ne? Mora se nabrati dovolj ljudi, ki so za to, da se zgodi pomembne spremembe. To je najpomembnejše. Ne? Nažalost bo to mogoče skozi te negativne dogodke, da bo zmanjkalo denarja kakorkoli. Po drugi strani pa tudi resni odgovorni ljudje se morajo združiti nesebično okrog enega takega programa in, in potem bo varianta čista, ne se pravi. Ni več politična stranka, vsak nove stran, ampak je lista državljanov, ne iz podpora državljanov in bo pot odprta, ne, samo to pač gleda, da bo še ta jesen morala biti zelo boleča, pa ta zima, ne, tako da jaz vidim tu pravilno, vidim pozitivno in vidim, da to prihaja sedaj, ne, in da bo, kot se vi prašal, da se bo zbralo dovolj tega pozitivnega potencijala, ker za vsake nočjo pride dan in za vsako zimo pride pomlad in poletje, ne. Kljub temu, da je Slovenija zelo vpeto mednarodno skupnost v razne Evropske zveze, vi vidite torej rešitev v dejanski osamosvojitvi Slovenije na nek nov način, ja, ki je pa ni samo na papirju, ampak je dejanska osamosvojitev. Ja. Zdaj pa me zanima, smo ljudje tega, smo Slovenci tega sposobni? Verjamem, da smo. In kje se pravi, črpamo lahko to moč za dejansko osamosvojitev? Ne? Če vsa ta leta, 23 let, nismo dejansko bili sposobni res se postaviti resnično za sebe in res med svoje države, svojih miselnih tokov in besednjaka, od kje pa lahko sedaj, ko prihaja nova pomlad, ko ste rekli nov dan, črpamo to moč za dejansko osamosvojitev? Gledajte, zelo zanimivo vprašanje. Ne? Seveda, pri nas, kako jaz vidim, je dogodkov negativni že zelo, zelo veliko. Ne? Imamo razne umore, samomore, nesreče in bankrote posameznikov in tako naprej. Torej, podjetniki so izgubili veliko, delavci tisoče in tisoče brezplačnih prispevkov, veliko teh dogodkov imamo. Ne? Samo to ni nekako sumarno sešteto predstavljeno, veste. Torej, mediji nekako, vemo vsi, da glavni mediji, da imajo politične stranke note in da imajo pač na neki način kontrolo oziroma jim ni v interesu prikazovati, kaj so politične stranke na 23 letih. In nekaj bodo morali tudi neodvisni mediji prispevati temu. Seveda pa, ko človeka državljana, ko je sistemno kot, ko vidi, da ima vsak dan manj, ko se bo spominjal vedno bolj, kaj je bilo prej in tako naprej, mislim, da se bo s tistim, se pravi, zadostno izgubo pravic zadostnega procenta ljudi in istočasno z pojavom enega drugačnega programa, celostnih sprememb in kredibilnih ljudi, ne, in upoštevanju nagona, da nobena, niti nobena živala prostovoljno ne gre klavnico, ne po domače povedano, da se vsa bori do zadnjega, preden pride v tisto komoro, ki jo nekako hoče uničiti, da bo tudi človeku se in pri naši državljani pojavil ta samohritveni nagon in da bo to prišlo potem, morda bodo tudi seveda, eni govorijo, da bodo vsem nekje po 23. oktobru začeli veliki protesti, da bo prišlo tudi 100 tisoč in več ljudi, seveda bo, če se zaveza društvenih upokojencev organizira in če jih napadejo pokojnine, se bodo pojavili ogromni protestniki. Vendar v tistem momentu, ko bo to začelo delovati, ta uresničitev negativnih posledic te 23-letne napačne poti, v tistem momentu bodo morali biti tile, ki bodo želeli biti nosilci pravih celostnih sprememb, bodo morali biti pripravljeni s programom, program je še najmanjši problem, in tudi s kredibilnimi kandidati za volitve, se pravi 80 ljudi in vse 30 do 50 ljudi za potem izvršne naloge. Ne, to je vse uresničljivo, če bodo ljudje videli, da je kredibilno, torej da so pošteni, da so novi, ne, da so resnično novi, to pomeni, da niso bili tako drugače vključeni v vodilne organe odločanja v državi, se pravi ne poslanci, ne ministri, ne politični stranka. Jaz verjamem, da bo ljudje to sprejeli. Saj ni druga izhoda, veste, ne bo nas rešil niti Vatikan, niti NATO pakt. Rečem jaz vedno, rešili se bomo sami. Sami si bomo pisali svojo sodo, kot je že Cankar napisal. Sami, vendar
smo rekli, ta pogoj mora biti pač, ne, da bo dovolj ljudi imeno zapadost in da bo se pojavljal nekdo, ki bo res dovolj svetlobe na sebi imel, ne, in v svojem programu. Ne. Dokar tega programa recimo ni res jasno videti, ne, ja. Kako pa ljudje povezovati, da se pa sem krepi civilna družba pa množice? Se pravi, nekako sem tak razumel, aha, iščemo zdaj nove voditelje, nove stranke, novo vodstvo, da ne bo kredibilno, ampak če pa tega recimo še nekaj časa zdaj ne bo, pa če tega še ne vidimo, ne, ja. Je pa fino, da se vseeno krepi civilna družba, da se zavest državljano dviguje više, da se potem lahko naredi. Seveda, vsekako je to nujno potrebno, ne samo fino, ne. In tudi to nam bo tako nastavno, zato ker je pač človek ima svoj podzavesti stranka, ne? Nekako so, niti ne vejo, da je možnosti v druge liste. Ampak ko bo to tako daleč s temi zaostrovanji na polju pravic velike večine, ne? Bo se vera, spontano se pojavilo toliko več posameznikov, ki bodo hoteli in pripravljeni sodelovati pred novim programom. Bodo in za osamosvojitev, bodo in za drugačne ljudi, če se bodo ti ljudje organizirali. In jaz verjamem, tudi medije bodo potem se odprli in bodo te ljudi nekako sprijeli kot novo dejstvo, ne? Ker tudi na medijih se je opoznalo, torej bodo odpuščali svoje sodelavce, saj že odpuščajo, tudi Primorska Konica pri nas. Bodo odpuščali in bodo tudi zmanjkoval denar za njih. Tako da bodo imeli recimo možnost na neki način naravno neodvisni mediji predstavljati druge ljudi, ne? Seveda za njih širokim razumevanjem tisti, ki prihajajo, za vse to, kaj je bilo. Ne? Torej, ne sme biti sovražnosti, ne sme biti nestrpnosti, ne sme biti, bomo obračunali, bomo jih likvidirali, ne? Ampak mora biti z strpnim pristopom, razumevanjem, ker veste, kot sem povedal na Brioni, tisto pogajanje, ki je bilo, ne? Torej, to ni bilo samo to, ne? To so bili modri ljudje, to so imeli znanje, so vedeli, kaj delajo. Ne? Oni imajo sisteme, strokovnjake in so te naše na neki način navice okrog prinesli, veste. Sej, če bi oni vedeli, takrat, ko so to vse podpisovali, in članstvo EU, in članstvo NATO in tako naprej, ne bi šli v to, če bi vedeli, kaj bo njih čakalo. Tudi ne bi šli v te privatizacije, tajkonizacije, ne bi šli, če bi vedeli, kaj čaka na koncu. Ne? Zato, ker je bilo na neki način naivno. Ne? Torej, naš pravni red socialistični ni bil pripravljen na te kapitalistične in predpise, in dogajanja, in inštitucije in tako naprej, ker je bilo prevelika razlika, veste, to se neko pot nazaj. Pot nazaj ni enostavna, veste, to je tako pri kmetijstvu, recimo, vemo, da je pomlad, pride 21. juni, začelo bi naj poletje in politiki sprejme sklep, za 21. juni začne zima. Veste, kaj to meni? Kolo se obrne nazaj. In cvetovi in plodovi, vse to bo zmrzno in propadlo. Ne? In glih tako, če zajemo človeka delnega. 5 dni v tednu dela, petek je, misli, da bo jutri sobota. Ne, politiki sprejme sklep, jutri je četrtek. In on mora delati ponovno, razumete? To se vse podre, to so eni naravni zakoni, ki zahtevajo nadaljevanje, se pravi, vedno večji človeški in duhovni in celostni razvoj družbe. Ne moreš ti iti z kapitalizma, koliko mi vemo v zgodovini, nikoli se ni šlo iz kapitalizma v feudalizem, nikoli, koliko jaz vem. In tudi iz feudalizma služnostno nikoli se ni šlo. In to bi morali oni verjeti, veste, bi morali verjeti, torej, ker so bili polni sovraštva do preteklosti, ne? Vse so skoraj vsi išli iz Zveze komunistov in so se že tam znotraj obračunavali, ne? In so šli tudi v tujino, pa bili psojeni, pa na Goli otok in tako naprej. Skratka, stare zamere so potem povzročile, da je to nekako prišlo do strank, delitev in do teh, bi rekli, že skoraj 50 let, torej 23 letnih medsebojnih obračunavanj. Tako da to je vse spontano, na neki način razumevajoče, ampak ni več spremljivo, ker ko velika večina toliko zgubi pravic, se bo ena oska skupina morala prebuditi, ne? In ta oska skupina bo začetku oska, seveda. Se v tunelu, ko je popolna tema, nekdo prižge eno svečo, vsi pogledajo tja, razumete, avtomatsko vsi pogledajo tja, ker je svetloba, je majhna, ampak je začetek, ne. Tako da to je tudi zakon fizike, ne, ko se bo taka stvar, skupina in program pojavila in vsaj en medij to obelodanil, bo se tudi drugi mediji začeli zanimati. Zakaj? Ker je pač nekaj novega, ne zamudijo, ne. Tako da jaz nima glede tega skrbi, ne. Samo mora biti velika samozavest, ne. To so čisti tisti, ki bodo to delali, pripravljali in začenjali in da so dejansko so mišljeniki, ne. To je zelo pomembno, ne. In torej, jaz mislim, da bo vedno več ljudi tako mislilo. Dobro. Preteklost je pomembna, da se zavedamo vzroku, ki so nas pripeljali do sem. Ja. Krati pa je ključna potem tudi vizija, ne. Tako. Kam želimo iti, kaj vidimo, ne. Kakšno vizijo, recimo, vi vidite za slovenski narod v prihodnosti? Oziroma, kje so pa te ključne prednosti, recimo, Slovencev v naši državi, v evropskem prostoru, v svetovnem merilu? Ja, gledajte, če poštevamo malo bolj nazaj, se je govorilo o korentanski državi, kneževini. Torej, vemo, da Združene države Amerike, pa tudi drugi
drugi sistemi so marsikaj povzeli iz tistega prava takratne kretanske države. Ne? Tudi Nemčija, Bavarska, takrat skupaj, ko je bila ta široka država, je veliko tega nekako na neki način bilo preseljeno z druge narode in pravijo, da je bila tista država zelo, zelo napredna. Ne? Da je bila tako napredna, da je morala propast, veste. In zdaj, če se ozremo samo po vojni, naš, se pravi socializem, ki je bil, Edvard Krištof Kardelj, avtor tega samopravljena socializma, ki se je na neki način pri nas uveljavil, imel zelo dobre, zelo dobre rezultate v praksi za veliko večino, seveda imel tudi napake, tako kot imajo vsi sistemi, ne, narobe je bilo to, ki je bila samo ena partija, ne, in skratka, ko to dvoje upoštevamo, ne, da smo že mi imeli nekoč družbeno ureditev, vse na papirjih, ki je bila brezrazredna, oziroma ki je bila velika večina odloča, mislim, da bomo morali nekaj takega, kar so ti protestniki prejšnji zimi govorili, neposredna demokracija, neposredna demokracija, kar mislim, da je izraz demokracija popolnoma zgrešen, neposredno odločenje, to bomo morali nadgraditi. Ne. Zdaj, če upoštevamo ta predlog, ki ga jaz nekako vidim, da državljani v 44. členu zakona o volitvah zberejo 8000 podpisov, se organizirajo v skupino, zberejo 8000 podpisov po celi Sloveniji in pripravijo listo kandidatov, to listo kandidatov dajo na razpolago na volitvah ostalim državljanom, ki jo volijo, ki jo podprejo in potem recimo ta lista pride z zadostnim procentom v državni zbor, da lahko izvede vse te spremembe in mora biti, zdaj govorim glede tega političnega dela, mora biti pogoj, da se vsakega od teh poslancev ali občinskih svetnikov in tudi predsednika države lahko odpokliče. To pa imajo že dve skandinavske države, glasovnica v dveh izvodih skopijo, ne? Se pravi, že po mesecu dni lahko volivc, ko je glasovnica v dveh izvodih, on dobi kopijo domov, po mesecu dni se lahko oglasi na sedežu lokalne volilne komisije in reče, 3%, na primer, reče, predlagamo začetek postopka za odpoklic tega in tega poslanca, komisija lokalno razpiše, da se zbirajo zahtevki za odpoklic tega in tega poslanca, ko je 51% teh, ki so ga volili, recimo, če dobil 2000 glasov, 1000 enako prije vsega črta in naslednje ste liste. Zapravo, ni novi volitev 4 milijone evrov, ampak je enostavno tehnično rešeno z kopijo glasovnice, se pravi, s to izboljšava volilne sistemo. In potem z temi izkušnjami, ki smo imeli iz tega našega socialističnega obdobja, s tem, da samo upravljanje je bilo nekako malo čudno, so upravljanje bolj, ne, in s to zelo neposredno politiko odločanja, kot sem rekel, da isti ljudje pripravijo skupino, listo, jo izvolijo in jo odpokličejo, ne, s tem zelo neposrednim odločanjem, se lahko zagotovi odpoklic vsakega skoraj pa ene mesto in imamo nekako zagotovljeno, torej volitve so tajne, ampak s trenutkom, ko si bil izvoljen, če nisi dober, je civilna pogodba. Imam kopijo, jaz sem te izvolil, jaz te lahko odpokličem. Razumete? Rata postane pogodbeno zmerje. Jaz sem te postavil, jaz te odpokličem. Ne? Tako da z tega vidika, ko bomo postavili te pogoje za koliko toliko varno delovanje tega odločanja skupnega, in te pozitivne posledice z tega sistema, ki je bil, pa če še bo kaj dobrega z katerih drugih sistemov, vse to skupaj, ko združimo, sem prepričan, pa če upoštevamo, da je partija nekoč govorila, da bo za komunizmom prišel en zelo človeški družbeni odnos, oni so rekli humanizem, kakorkoli že, ne, ko vse to seštejemo, se so tudi oni že govorili, da bo deetatizacija, ne, da država bo umrla in zdaj umira, nažalost, zaradi rakovih bolezni, ko vse to upoštevamo, torej ne bo nič novega, ne, bo sestavlja tako družbo, ki bo seveda, če bo ta, ko bo ta skupina prišla v državni zbor, bo to morala dati javno razpravo, ne, in bodo ljudje povedali svoje pripombe, svoje izkušnje, svoje predloge in bo prišlo do ene rešitve, ki bo dobra za veliko večino. Sej, ne rabi biti za vse, ne, za tajkune ne more biti dobra, ne, ampak mora biti dobra za veliko večino, to je pomembno, ne, in bo šlo, veste, samo če bo ta skupina dovolj poštena, kredibilna in resnično z novimi ljudmi, ki bodo za sodelovanje, ne, jaz to verjamem, da bo. Še zelo, zelo na kratko, zadnje vprašanje. Sporočilo, ki bi ga želeli sporočiti državljanom na eni strani, ja, in sporočilo mogoče ljudem, ki trenutno vodijo našo državo. Ljudem, ki vodijo našo državo, naj se spomnijo, torej posebno, če so generacija, ki je do leta 90 končala šole, pa bila v delovnih razmerjih ali pa penzijo dobivala, naj se spomnijo nivoja pravic, ki smo državljani takrat imeli, torej na vseh področjih, od pokojninskega, delovskega, socialnega izobraževanja in tako naprej. In naj se ne primerijo z drugimi državami, češ tam je še slabše, pa tam imajo Švica, ima 70 let delovne dobe in tako naprej. Naj se tega ne spominjajo. Zakaj bi mi morali biti slabše, kot imajo drugi in kot smo mi imeli? Torej, mi moramo gledati, da strmimo za Božji, kot smo imeli. To pomeni, da moramo nivo pravic, svoboščin, dolžnosti in odgovornosti nekako začeti stanje z leta 88. Ni razloga, da ne bi to naredili. S tem, da bomo pa verjetno morali uvesti, ko bo ta razglasitev samostojnosti, uvesti svojo valuto,
Eni pravi, da so to, da je shranjeni v Ljubljanski banki, Mariborski banki na paleta zaviti v najlon, se pravi, ko bo ta skupina ljudi prišla v organe odločanja, bo morala kredibilno pripraviti vse, sistem nekje na nivoju iz socializma zastaviti, to mora biti cilj, da k temu stremimo, in ne se ozirati na one, ki imajo slabše, ker oni še niso imeli socializma, mi pa smo ga imeli. Torej, moramo iti za boljšim, stremeti za boljše in se truditi in imamo veliko, nimamo neke naravne bogaste, imamo lepoto, torej imamo za turizme velike pogoje in zdravo hrano in tako naprej. Vendar moramo imeti in se spomniti iz zgodovine, iz dane zgodovine naših znanj, znanj o življenju, o družbi, o človeški odnosi, ne samo Karantanija, tudi naprej so bili etroščani, so bili ne vem kakšne vse civilizacije nazaj, ki je vse povezano z našimi slovenskimi koreninami. Moramo se spomniti tega in pripeljati na dlan najboljše iz tega na svetlo in to svetlo pravilno uporabiti v gradnji naše nove družbe. Seveda, več državljanov nas bo, več bo to razumelo in več bo prispevalo k boljšemu skupnemu programu. Torej, jaz sem optimist, ker za vsako nočjo pride dan in vsakim dežjem sije sonce. Gospod Jožev, hvala za vaš optimizem in za celosten pogled na to tematiko. Ja. Vam, drage gledalke in drage gledalci, pa morda tale misel. Postavimo se zase. Skrajni čas je, da se postavimo kot ozaveščeni posamezniki in kot ozaveščena skupnost. In da zgradimo družbo, kot si jo same želimo. In to lahko naredimo le z modrostjo, pogumom in odločnostjo. Hvala in lep pozdrav.